Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v juniju, ko nas le še nekaj korakov loči od uradnega poletja. Na kresno noč, ki je povezana s prihodom poletja, nas vežejo lepi običaji, ki izvirajo še iz poganskih časov, ko so ljudje kurili kresove, da bi spodbujali sonce, ki je že pešalo v svoji magični moči in svetlobi. Na kresno noč 23. junija naj bi razumeli tudi govorico živali, seveda pod pogojem, če bi imeli v žepu praprotno seme. Kdo pa še danes razume govorico politikov in vseh, ki tako ali drugače priskledniško razpredajo lovke po naši mali državici. Zagotovo pa bomo veliko bolje razumeli dogodke, ki smo jih zabeležili v domačem okolju, zato prijazno vabljeni pred male zaslone. Sekcija frizerk in kozmetičark pri slovenjebistriški območni obrtni zbornici brezplačno ponudila svoje storitve stanovalcem dr. Jožeta Potrča v Poljčanah. Tudi slovenjebistriški vrtec Otona Župančiča vpet v praznovanje 190-letnice obstoja bistriškega Impola. V Slovenski Bistrici so se srečali upokojenci iz Slovenske Bistrice, Oplotnice in Poljčan. Že 25 let prejemajo najboljši učenci in dijaki tako imenovane županove petice. V Laporju beležimo v sklopu praznovanja krajevne skupnosti številne zanimive dogodke. V drugem športnem vikendu nogometna tekma in rusko kegljanje. V rubriki Lokalne novice smo se tokrat sprehodili po bistriški občini. Sekcija frizerk in kozmetičark pri območni obrtno-podjetniški zbornici Slovenska Bistrica je v torek 9. junija v prostorih doma dr. Jožeta Potrča izvedla zanimivo dobrodelno akcijo. Dogodek so pripravili v okviru programa dela sekcije za leto 2015, saj so si v programu dela za leto 2015 zadali, da bodo delovali tudi dobrodelno. Frizerke in kozmetičarke so v domu dr. Jožeta Potrča v Poljčanah v okviru dneva odprtih vrat in stanovalcem doma svoje storitve nudile brezplačno. V ta namen so se s ponudniki materialov za izvajanje frizerskih storitev dogovorili, da so materiale prispevali kot donacijo. Impol je v okviru praznovanja 190-letnice podjetja skupaj z vrtcem Otona Župančiča Slovenska Bistrica pripravil likovni natečaj za otroke. Mali nadobudneži so se na igriv način poučili o recikliranju aluminija in s pomočjo folije ustvarjali raznovrstne izdelke. Izdelki so razstavljeni v jedilnici v industrijski coni Impol. Podjetje Impol je skupaj z vrtcem ob zaključku lutkovnega natečaja pripravilo tudi zaključni dogodek. Tako so za otroke v četrtek 11. junija in v petek 12. junija na grajskem dvorišču Bistriškega gradu uprizorili lutkovno predstavo Mesečeve sanje. Lutkovno predstavo so pripravile vzgojiteljice iz vrtca Otona Župančiča Slovenska Bistrica pod vodstvom Darke Kocijančič. Na zanimiv in otrokom prikupen način so vsebino opletle podjetje Impol in pomembnost recikliranja v današnjem času. Po predstavi so otroci prejeli bombažne vrečke, ki so jih na ustvarjalni delavnici tudi poslikali. Poleg vrečke so v dar prejeli tudi knjigo Mesečeve sanje. V športni dvorani Slovenska Bistrica je v soboto 13. junija potekalo 26. srečanje upokojencev občin Slovenska Bistrica, Oplotnica in Poljčane. Slavnostni govornik je bil župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar, program pa je povezovala Jana Jeglič. V kulturnem programu so nastopili ženski pevski zbor DPD Svoboda Slovenska Bistrica, vaberški fantje, igralca Dejan Kalan in Marjan Krajnc, plesna skupina osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica in harmonikarji glasbene šole Nina Jamnika Zgornja Bistrica. Na Štajerskem triksat lepo zeleni in trtica vinska dojbi. Tam zdravi veselo pijo in pesnice zraven pojo. In pesnice zraven pojo.
Mate, na zdravje, gospa. Na zdravje. Gledat, kaj delajo. O, vidiš, evo, skam si. Uda, nažgala se poje. Tako ste tako visoko naredili. Zdravje. Na zdravje vsem upokojencem v Sloveniji. Vi ste imeli še srečo, ker ste pokojnine dočakali, mi je tako več nemo. Tako zdaj kaže, nemo nič. Mi imamo prej od alkohola umrla. Tako si. Čuj, gustno, zdaj mi je to. Krajca bom jaz za tebi nekaj povedal. Čuješ? Kaj je? Kaj si ti čul? Da nas je od tuce naše ljubi Sloveniji ojda že okoli 200 000 alkoholikov. Si ti to čul? Meni, da bo to tole kar štimalo, ja? Ja, to viš. Potle pa, če še cel dom vse une, ko so že od rojstva malo fajhni, vse te pa tako ni čudno, če tudi našo državo tako zanaša. Ma dobiš 200 000, že? 200 000. Ja, čuješ, nobena trezna politična stranka nima toliko članov ko mi. Vse zato, veš, pa imamo tudi mi pijančeki pravico do takega revnega nastopa. Ti pija, to si pa dobro rekel na zdravje. Na zdravje. To si pa ti dobro rekel, ne? Viš ti, tudi naši političari, ne? Tudi bi te pa te to od nas lahko kada šalje. Dobiš? Bi mi povedali, da o življenju nucaš i levico, i desnico. Tudi vmes, kako se že reče, toliko mija dva tak težko celi cajt lovima. Ja, tudi, misliš, ravnotežje. Ja, viš, tudi ravnotežje. Tuto se pa tu notre skriva. Oj, ženka mi pravi, oj, ženka me gnjavi, da pijem veliko preveč. Da ni več rešitve, za manj so molitve, izgledov nobenih ni več. Ko zjutraj se vstanem, oči si pomanem in potlej na vrsti je šluk. Res dobro potegnem, si ude pretegnem, na glavo povesne klobuk. Takole brezciljno podam se v gostilno, naročim za fružnik empir. Da lejt pač prebijem, en konjak noplijem, potrebno je priti na tir. Glej, urica teče in nič mi ne reče, naenkrat za malco je čas. Prešajtam na žganje, opojno kocanje, že barvo dobiva obraz. Zdaj teče kot olje, vse bolje in bolje, ujel sem ta pravi korak. Se zgradci rokujem, kozarce dvigujem, za šankom sem pravi junak. Točajke so brhke, kot steklo so krhke in nikdar ne rečejo ne. Z veseljem nam dajo, odklonit ne znajo, zato se domov nam ne gre. Ne gre, to pa že ne. Pa zakaj ne? Zato, ker doma so babure, prsmoknjene kure, par vratih prežijo na nas. Prase staro, ki si
Kočoje vreščijo, se ločit hitijo. Jame! Kričijo na glas. Jambura! Oj, kakšno življenje, oj, kakšno trpljenje, takoj gremo sila nazaj. Doma so obupni, nasilni in hrupni, v gostilni pa blaženi raj. Saj sem ti rekel, da so premalo spili, ker zdaj že zdavna ploska. Ja, veliko časa bo, ja. Župan občine Slovenska Bistrica, dr. Ivan Žagar, je v ponedeljek 15. junija v Viteški dvorani Bistriškega grudu učencem osnovnih šol v občini, dijakom Srednje šole Slovenska Bistrica in učencem Glasbene šole Slovenska Bistrica podelil priznanja Županova petica. Županova petica je priznanje, ki ga župan podeli ob zaključku izobraževanja. Letošnja prireditev je bila že 25. zapored. Priznanje so prejeli 104 učenci, 71 osnovnošolcev, 29 srednješolcev in 4 učenci glasbene šole. Ja, zdaj, kar zadeva tega prvega obdobja, ki ste ga končali, jaz verjamem, da ste se seveda v tem obdobju veliko naučili, spoznali veliko prijateljev, to je tudi nekaj prijateljev, to je tudi sigurno neke vrste življenjska šola, ne gre samo za tisto znanje, ki ga dobiš iz knjig, iz učbenikov, danes tudi preko interneta, pa tudi šviglico, ampak gre seveda tudi za marsikaj še več in to je vse skupaj izjemno pomembno in jaz verjamem seveda, da smo se tudi vsi drugi, ki so z vami bili, torej sotrpini na tej življenjski tekmi, tudi marsikaj od vas naučili in tudi to je izkušnja. Zdaj seveda prehajate, torej kot smo že rekli, na neko drugo obdobje, jaz vam seveda na tem drugi poti tudi želim obilo uspehov. Mogoče ob tem to, da jaz to rad podarim, da če imate priložnost, zdaj govorite seveda nadaljevanje in če lahko seveda nadaljujete, ker se boste razpršili, ampak tudi širom po Sloveniji verjetno, ampak ne samo tu, jaz vam seveda svetujem, da če je le možnost, da tudi izkoristiti kakršnokoli priložnost, da obiščete še kakšne druge kraje, tudi izven naše, tudi v smislu šolanja. Tudi te izkušnje so izjemno pomembne, danes je tudi teh možnosti seveda veliko, treba jih izkoristiti. Ob tem seveda pa ne smete pozabiti, odkot ste doma. Tako da pomembno je, da greste po svetu, ampak da se vedno vračate, ker morate vedeti, da mi na vas seveda računamo in zdaj taki, ko smo vedno bolj sebrnejši, toliko bolj računamo na vas in vi ste sigurno tisti, ki ste nosilci recimo tega življenja prihodnje. No, ob tem pa je seveda potrebno mogoče podariti tudi še to, da ne smete pozabiti seveda na tista osnovna prijateljstva, niti, ki se tkejo. To je vse tako pomembno kot seveda vsa znanja, ki ste jih pridobili. In jaz vam seveda želim, torej na vaši življenjski poti veliko uspehov, to sploh ne dvomim. In kot sem že rekel, ne pozabiti, odkot prihajate, ker Slovenije Bistričani, pa ne samo iz mesta Slovenske Bistrice, celotne občine, seveda še kako računam na vas, tako zdaj, ko ste že v drugih etapah, pa tudi potem, ko boste seveda tudi ta del končali, pa boste šli naprej na kako drugo področje.
Krajevna skupnost Laporje med 10. in 21. junijem praznuje krajevni praznik. Vsako leto poskrbijo za zanimiv in pester program prireditev, ki združujejo krajane vseh naselij in pritegnajo številne goste. S prireditvami so začeli v sredo 10. junija. V osnovni šoli Gustava Šiliha so pripravili zajtrk z devetošolci. V soboto 20. junija bo nekaj športnih prireditev ter slavnostna seja Sveta krajevne skupnosti s podelitvijo priznanj, čimur bo sledila velika gasilska zabava prostovoljno gasilskega društva Laporje. Prireditve bodo zaključili 21. junija z blagoslovom obnovljene kapelice na Vrholah in koncertom vokalne skupine Vivere ter okteta Planika. V okviru praznovanja krajevnega praznika so tudi v nedeljo 14. junija slavnostno odprli novo asfaltirani odsek ceste v Hošnici. Osemnajstletka, polnoletka, četrtstoletka. Klapa Rišpet, Modrijani, Davor Adolfi in Ritmo Loko. Petek 19. junij, Slovenske Konjice. Brez vstopnine. Dober občutek. 18-letka Radia Rogla. Policisti Slovenjebistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo obravnavanih 20 kaznivih dejanj, od tega 14 tatvin in 4 poškodovanja tuje stvari. Slovenska Bistrica. Iz tovornega vozila je nekdo ukradel udarno kladivo ter podjetje oškodoval za 500 evrov. Prav tako neznani nepridiprav je z ostrim predmetom poškodoval prtljažnik in streho osebnega avtomobila, škoda je za 300 evrov. Na drugem osebnem avtomobilu je neznani storilec poškodoval pokrov motorja, lastnik pa je oškodovan za 500 evrov. V tretjem primeru pa je tatič ukradel zvratno ogledalo ter 4 okrasne pokrove. Škoda je za 300 evrov. V eni od prodajalnic je kupec, ne da bi plačal, postregel z blagom vrednim okoli 166 evrov. Straža pri Oplotnici. Nekdo je lastniku počitniške hišice izmaknil 25 aluminijastih spiralnih opornic za paradižnik vrednih 75 evrov. Počivališče Polskava. Tukaj je storilec iz rezervoarja iztočil 100 litrov goriva, pri čemer ga je zalotil lastnik. Nepridiprav se je po tem dejanju odpeljal s tovornjakom bele barve in z belo prikolico v smeri Slovenske Bistrice. Z področja prometne varnosti so policisti zabeležili 21 prometnih nesreč, izdali 29 plačilnih nalogov, 2 obdolžilna predloga, začasno odvzeli 3 vozniška dovoljenja in zasegli kolo z motorjem. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 11-krat. Obravnavali so še delovno nesrečo in 2 manjša požara. Saša Babšek nadaljuje z doseganjem vrhunskih rezultatov. Članica atletskega društva Slovenska Bistrica je v soboto 13. junija, prvi dan finala pokala Slovenije v Celju, osvojila naslov pokalne prvakinje v troskoku. Prvič v karieri je preskočila mejo 14 metrov, natančneje 14 metrov in 2 centimetra. Žal pa je bil veter nekoliko premočan. Izkazala se je tudi Staša Trajkovič v skoku v višino, kjer je s preskočenimi 155 centimetri zasedla drugo mesto. Uspeh bistriških atletov in atletin je drugi dan tekmovanja dopolnil še Damjan Sitar, ki je v metu diska z rezultatom 46,67 metra osvojil 3. mesto. V okviru drugega športnega vikenda, ki ga je organizirala Športna zveza Slovenska Bistrica, je v soboto 13. junija na Pragerskem potekalo še tekmovanje v ruskem kegljanju. Nastopilo je 6 ekip, zmagalo pa je moštvo Pragersko B pred Spodnjo Polskavo in ekipo Pragersko A.
Sicer pa so v četrtek 11. junija v športnem parku v Slovenski Bistrici odigrali tudi revijalno nogometno tekmo med ekipama gospodarstva in negospodarstva. 4-1 je zmagalo moštvo negospodarstva. Spoštovani, s prispevkom v športu končujemo informativno oddajo tega tedna. Učenci 9-letke pa so končali tudi svoje osnovnošolsko izobraževanje. Kdo ve, kam jih bo vodila pot? Kamorkoli so se že namenili, naj jih spremljajo sreča, mladostno veselje in želja po znanju. Pred vaše male zaslone pa vas vabimo tudi prihodnji teden ob istem času.